Danes boste lahko preverili, kako učinkovito dihate, pa tudi zakaj bi bilo to sploh pomembno. Tale domači test namreč razkriva, kako učinkovito je vaše dihanje. No, skupaj pa bomo danes dihali z Janezom Hudovernikom. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Lep pozdrav in spet hvala za povabilo. Zdaj, zakaj bi se sploh ukvarjali z dihom? Kaj nam bo ta test povedal oziroma kakšen doprinos je lahko ukvarjanje z dihanjem v resnici v našem življenju? Ja, tole je vprašanje, ki gre dejansko v jedro vsega. In sicer po mojem sta dve stvari, ki sta ključne, če želimo svoje zdravje in energijo imeti na višjem nivoju. In v teh dveh se sploh ni za pogajati. In eno je spanje, ki ti daje osnovo, drugo je pa dihanje. Potem ostale stvari seveda prinesejo, kot je hrana, ukvarjanje s športom, odmori čez dan in tako naprej. Ampak to je osnova. Zdaj tukaj, če tega ni, potem bo vaše zdravje, vaša energija trpela. Zdaj, ker se vrnemo nazaj v vprašanju, zakaj dihanje? Dihanje je ena edinstvena stvar, ki nam jo je vesolje, Bog, evolucija dala. Namreč, če pogledamo življenjske funkcije, pa jih je več, ne, je dihanje edina, na katero imamo vsaj delni nadzor. Vse ostalo, kot je imunski sistem, na imunski sistem ne morete vplivati. Prebavo ne morete vplivati. Srčni utrip direktno ne. Preko dihanja pa lahko vplivamo praktično na vse. Ne. Torej res nekdo nam je dal urata do našega telesa, duše. Navdušujoče je, ne? To dihanje je zagotovo navdušujoče zaradi tega, ker vidimo, da lahko ogromno stvari uredimo v svojem telesu, prebava, jedra, vse boljš deluje, kadar je ustrezen dih. Ampak bi pa kdo rekel, pa porka duš, v kakšnih časih pa smo, zdaj nas bojo še dihati učili. A zdaj že dihati več ne znamo, ali kaj? Res je in to je točno to, ne. Saj 95% nas ljudi ne diha dobro in pravilno, ne. Zelo veliko število ljudi diha nepravilno in nekje pri 3., 4., 5. letu ne vzamemo navad staršev zaradi okolja, previsoke temperature in potem so še genetske predispozicije in dihamo zelo površno, slabo. Plitko dihanje, plitko življenje. Točno tako, ne. In seveda številne religije pravijo, število vdihov določa, nam je Bog dal in določa dolžino našega življenja. Prej, ko jih podihamo, prej bomo izdihnili, ne. Odlično. Greva kmalu na tehniko, še tole bi dodala, ne. Ženske se mi zdi, da mogoče še prej bolj plitko dihamo, zaradi tega, da malo trebuh not držimo, da smo bolj fajn videti, ne. No, to je verjetno nerealno škodo povzročilo. Je. Tukaj si zadela v jedro problema, ki ga opažam pri ženskah, pravzaprav potem, ko so ali rodile, ne, je to dober predlog, ne, dajte trebuh noter, da ujačate te mišice, ampak da pa skozi tišite noter, ne, ko trebuh tišite noter, gre dihanje navzgor in ko gre dihanje v vertikalo, ni tako učinkovito, kot ko dihamo z prepono, to pomeni, ko dihamo s trebuhom, ne. In seveda plosk trebuh je nekako nek standard, nek lepota in tako naprej, ampak k zdravjem nima tlele nobenih vez, tako da res globoko dihanje pomeni ne globje od vrha, in to je narobe razumevanje, definicija. To ni globoko dih, to je bil plitek vdih, ki sem ga redel na usta in se mi zgornji del pljuč razširil. Plitek dih z zgornjim delom. Tako, ne, to je bil vertikalen dih, ne, medtem ko tole, ko mi gre trebuh ven, pa noter je pa horizontalen, to je pa globok dih. Se pravi, tlele moramo dihati, ne tukaj. Tako, tle spode. Ne? In tudi na zadnje, ne, ko gledate obliko pljuč, spodnji deli je širši in seveda tudi gravitacija, je več krvi noter, je boljša oksigenacija, boljša izmenjava plinov, tako da je ogromno enih razlogov, zakaj naj bi dihali s prepono in pa seveda globoko. Ne. Prav spomnim se, vsako leto na Ižu, ko imamo malo več časa, ko smo začeli z dihanjem, smo v bistvu najprej sploh preverili pri ljudeh, kako premikajo trebuha, ne? Pri vdihu ven, noter, ogromno ljudi ima to zamenjano. Ja. In samo, če to zamenja, v bistvu že veliko naredi, ne? Ogromno naredi, ne? To je tako reverzno dihanje, ne? Nepravilno dihanje, ne? Pravilno dihanje je, ko greste v vdih, gre trebuh. Ven, ko greste izdih, gre trebuh
noter. Ne. In to Torej, je vdih tista, se napolni, polnimo, izdih izdih se izprazni. ne. In to delamo tukaj, praktično zgornji del telesa ostane na miru. Ne. Če lahko to doma pred ogledalom si dake roke takole, ne, in seveda se gledate in bolj, ko so ramena na miru in roke, bolj pravilno dihate. Ne. Ne, zdaj lahko diham pa. Vidite, To ni prav. to je nepravilno dihanje. To je dihanje, ko Bova gremo rekla v zgornji. neoptimizirano, a ne? Neoptimizirano, pa seveda povzroča dodaten stres. Namreč eno zadevo je, če malo fiziološko poveva, zgornji deli pljuč imajo receptorje za beg in boj. Preživitveni nagon. Tako, in kadar dihamo na zgornjem delu pljuč, seveda te receptorji ustvarjajo adrenalin in kortizol, ki nam daje moč, in je bilo to evolucijsko dobro, ko smo bili v nevarnosti. In takrat v bistvu prebava ne dela optimalno nič, zaradi tega, ker je vojno stanje. Tako, ja, ampak to nam je pomagalo, da smo preživeli, no, ko nas je nekdo napadal. Okay. Zdaj pa, da dihamo, ko ni nevarnosti, tako pa pomeni, da vnašamo nepotreben stres v naše telo. Ko bi mogli počivati, vnašamo stres in možgani mislijo, da smo pod stresom tudi zaradi dihanja. Čeprav stresorja ni. In to je pomembno ozavestiti pri ljudeh, da z globokim dihanjem, s pravilnim dihanjem se res telo umiri in potem je, tako kot si rekla, imunski sistem dela pravilno, prebava začne delati. In tudi dejansko povsod, tudi pri ščitnici, vsi se ukvarjajo za TSH in najprej treba kortizol umiriti. Točno tako, ja. Kortizol aktivira družinske gene za bolezen, dajmo ga torej umiriti. Torej, in tukaj je ta povezava, dih, zavestno usmerjanje dihanje, ki nam da možnost, da praktično vse ostale življenjske funkcije indirektno potem z njimi upravljamo in izboljšujemo njihovo delovanje. Ne. Torej, to je zdaj ta test. Test za dihanje se pa imenuje Bolt test, to ga je moj prijatelj Patrick McKeown naredil, je pa test, ki meri, kako dobro dihate, je povezan samo toliko za razumevanje gledalcev, ne, da bodo zadevo razumeli, zakaj pravzaprav vdihnemo. Ne? Vdihnemo zato, da dobimo notri kisik in seveda, da izdihnemo CO2, ki je del procesa, ko ustvarjamo energijo noter v celicah. Ne? In pravzaprav ta CO2 in z njim povezan pH, več kot je CO2, bolj je kislo kri in seveda kislost ni dobra, ne? To vemo, to so druga, kisel pH ni dobro, ne? In zato nas pripravi, da vdihnemo. In zdaj ta test, ki vam ga bom pokazal, vam pomaga, da lahko preprosto pogledate, kako dobro je vaše dihanje. Pripravljeni. Evo, torej, kaj naredite? Ne? Jaz bom malo tole narisal, da bo lažje razumljivo. Torej, naredite enega ali dva normalna vdiha. Dobro. To se pravi, tole je normalen vdih, to ne govoriva zdaj. Ampak normalen vdih. Potem na izdihu, normalnem izdihu, seveda jaz bi lahko še izdihnil dol, normalna, to so normalna vdiha. Na izdihu bomo tukaj vzeli štoparico, seveda to imamo običajno sabo, evo jaz imam tukaj telefon, pa bom potem si nastavil štoparico, vi pa si boste tudi vzeli, to se pravi štoparico, ko bomo izdihnili, bomo pritisnili štart na štoparici in potem bomo čakali na izdihu. Na izdihu bomo čakali, koliko časa zdržimo do prvega značilnega impulza. Prvi značilni To pa je spontani vdih ali kolikor lahko zdržimo? Ne, kolikor lahko zdržimo, gremo še naprej. To je impuls, ki ga boš začutila, ki ga boste začutili, to bo ali bo slina, začutili boste dogajanje v pljučih, možganih. Se pravi, ko ne moreš več? Ne, da ne moreš več, ko se že prvi impuls, da je vdihan. Prvi impuls. Zelo dobro tole, ker sprašuješ tle noter, ker gremo lahko še naprej. Potem bi prišli do maksimalnega zadrževanja, ampak to je že druga zgodba. Maksimalno zadrževanje. Se pravi, ne bomo prišli do maksimalnega. Dobro. Ne, držimo do prvega značilnega impulza in temu se reče BOLT, Basic Oxygen Level Test. To je rezultat, in se meri v sekundah.
Dobro. Potem bova pokazala, kaj pomenijo rezultati. Ne. Bom jaz sicer razložil, ne. Lahko je do 10 sekund, 20 sekund, 30 in 40 sekund. 40 sekund je optimalno, pomeni, da je vaše dihanje zelo mirno. Če ste pod 10 sekund, pomeni, da imate zelo resne težave z dihanjem in da ste mogoče celo nediagnosticirani astmatik, ker tudi tega je še precej. Torej, v sekundah merimo. Se pravi, čist naravno takrat, ko bi telo rado naredilo vdih. Tako, telo. Ampak 40 sekund, da bi telo lahko naravno bilo brez? Ja, se tudi. Se tudi? Ja, to je z dihanjem lahko potem, ne, in ta rezultat lahko merite. Najboljše, tole je fino, ki si rekla, najboljše je, da tole zmerimo zjutraj, hmalo potem, ko se vstanemo, da imamo eno osnovo, ne, vedno v istem času. In seveda, tukaj bi lahko šli naprej, kaj je eno od meril. Eno od meril je, ko boste začeli dihati tlele, to se pravi, ko bo prišel prvi značilni impuls in boste na novo vdihnili, bodite pozorni na to, da ta vdih ni večji, kot je bil ta zadnji. Ker se pa je demonstrira, če naredimo tole. Vdih, zdaj jaz držim in potem naredim tole. Pomeni, da sem šel preko prvega impulza, ker želim več kisika noter dobiti, kot je običajno. Ta tehnika nam pokaže samo to, koliko kisika, koliko lahko zdržimo, da je še normalno, brez da se nam poveča količina CO2. Pravi, to tudi komunicira, koliko kisika dejansko je v našem telesu. Tako, ja. In kakšna količina CO2 se je nabrala in kako smo. Se pravi, zakisani ljudje bojo imeli tlele kar precej probleme. Ja, seveda. To je pa to. pH je z vsem povezan. Tako, pH in recimo, če zelo dobro, popijete Coca-Colo, pojeste eno hrano, recimo, ki vas zakisa, pa boste videli, kako vam bolj rezultat v 20 minutah po zaužitju, ker zadeva pride v kri, vam pade. Ali pa če spijo ekozelenje, ki ti da ogromno kisika, klorofil, ne? Ja, bo pa bolj rezultat narasel, ali pa če vzamete sodo bikarbono, recimo, vam pa tudi zadeva. No, zdaj pa, če dovolj, bova pa tole naredila, bom jaz vodu, priporočam seveda, da si vzamete štoparco, ki jo imate vsi, seveda vedno pri sebi. Na telefonu, in to je tale, ja, tako, tukaj nam bo prišla tole prav, to je ena boljših uporab telefona in seveda si nastavite štoparico. Evo bom jaz zdaj demonstriral tako, kako gre. Vzamete, naredite vdih, izdih, vdih, izdih, pritisnete štoparico in začepite nos. Lahko zaprete oči. In potem čakate. Potem boste začutili nek impuls, takrat vdihnete in ustavite štoparico in pogledate, kakšno je stanje na števcu oziroma koliko sekund ste uspeli držati brez kakšnih hudih potreb. Torej, naslednji vdih, ki ga boste naredili, mora biti ravno tak, kot je bil prejšnji. Torej, še enkrat na kratko, potem bomo pa šli celo, zdaj sem vam jo razlagal, potem bom pa eno celo naredil. In malo pozornosti bodite, prav ta, ko sem vam ga tukaj narisal, ta naslednji vdih je kontrola. Če greste več, pomeni, da ste držali predolgo. Naslednjič malo manj. Boste pa začutili sebe, slina, prepona vam bo začela vibrirati v pljučih ali možganih, to so najbolj značilni instinkti, ki so tukaj noter. Tole vsak lahko naredi doma. Vsi imamo pametni telefon, vsi imamo štoparico in boste videli, kako boste potem z vajami, in to bova imela tudi delavnice, je tako, Jasmina, bova pripravila delavnice za naše gledalce, da boste imeli vaje, kako povečevati bolj rezultat in s tem seveda izboljševati svojo dihalno kondicijo. Odlično. Evo, naredila sva zdaj tole zadevo, več informacij in še enkrat vse skupaj lahko najdete tudi na klepet@kavi.si. Preverite, moj gost danes je bil Janez Hudovernik, ki je sicer napisal tudi predgovor odlične knjige Dober dih. Tako da informacije so na voljo, zelo preprosto jih lahko dobite, samo prenesti jih je treba v prakso. No, vsekakor pa preverite
prejmete tudi aktualen datum za delavnico. klepetobkavi.si